Tudi krščanski center se je vključil, da postane apostolska pasma. Da bo krenil od filme preroke, evangeliste, učitelje, sagradura. Mučite več. Pa kje ste če boli? Vemo si gledati. Amen, da se strinjamo. Amen. Amen. Bog bi ga postoj, takšno te je ešto če večer. Amen. Amen. Hvala ti, Jezus. Idemo se pogledati, kako gre biti v duhu. Ne ne pari, da živ bolj, ampak spet bolj bolj. Amen. V vsaki situaciji je odgovor. Amen. Bog ne govori ja, ne, ali pa mogoče, ali pa ne še, ampak ti vedno pove odgovor. Zato, ker vse informacije so v duhu. V duhu so vse informacije, kar po cela zemlja. Prejšnji teden smo se pogledali, kako je pač stvaritev sveta nekako nelogična brez Boga. In v Hebrejcem 11.3 vidimo, da po veri razumemo, kako je svet bil ustvarjen. Cel svet, mi vemo, kako je bil ustvarjen, ampak zato rabimo vero. In da stvari, ki jih vidimo, so nastale iz stvari, ki jih ne vidimo. Se pravi, iz nevidega, najprej so stvari obstajale v duhu, prema so obstajale v naravi. Zato včasih ti moli za ozdravljenega spremaš, a kar noče se manifestira, ker najprej se zgodi duhu, ono naravno. Te dva svetova sta paralelna. Zato vse informacije, vse kratoš je v duhu. Je vse. Druga točka, duša ali duh. Duša nasproti duha. Duša pač razmišlja po svoje. Duša je ta del našega življenja, ki ni na novo mene. Naš duh je na norem. Naša duša vključuje naš um, naše emocije in našo voljo. In problem je, če mi voljo usmemo v napačne odločitve. Pa se nove duhovne stvari dogajajo, ki so dobre za nas. Torej, svojo dušo ponavljamo, pa po duhu je odgovor. Govor ni v tvoji duši. Govor ni važno, kako se ti počutiš. Ker včasih, ni več, ki možno se živijo podarek zaročena. In včasih se lahko počutiš, kaj je tudi živa princ na belem konju. Včasih pa, nekako, ampak mogoče ne je to dobro. In kaj je to? To je tvoja duša. Ampak tvoj duh pa ve, kaj je, kdo je živa od gospodi. Amen. V duhu je pa vse vred. Amen. Ali pa ni vred. Ampak to ni pastor, je vpravljeno, da to poslova. To se vsak človek sam odločil, on se odločil. No, meni ti ne more te odgovoriti. Razen Božje besede. Božje besede pa govori, kako ne tvoj partner zbira. Govoriti, da ne bo človek hod odluči. On govoriti, da mora imeti isto vizijo. Kako bo ta dva hodila skup, če se ne strinja. Amen. Lahko človek spremlja Jezusa, pa kva, če ne hod v isti vizijo stavo brez Jezusa. Ker bo to vsako nasprota konc bo da on bos denar. Ok, se pravi duša duha. Naprej, gradimo duhu za svoje življenje, za svojo družino, za svoj klic od Boga, za svojo vizijo, ali ko imaš to vse moš graditi v duhu. Za svojo cerko, cerko gradimo v duhu. Amen. Amen. Še lepo se bo tle, kaj je videlo naravno. Amen. In narod. Narod mi gradimo v duhu cerko. Mi moramo graditi v duhu. Ti, ko moraš, lahko moraš učenaš stokrat na dan, pa nič noš gradil. Zato, ker moraš graditi. Lahko moraš učenaš, pa ful gradiš. Pa važno je, da gradiš, kar je bilo. Graditi v duhu, to je most, da pridemo tja, kamor Bog hoče, da pridemo. Ko prosiš Boga za čudež, to on večinoma časa ti bo dal navodila. In te bo pokazal, da vse informacije so v duhovnem svetu. Ti iščeš Boga, prosiš, Bog, kje si, rabim čudež. Kaj bo on naredil? Dal ti bo navodila. Kvartel ti bo ljudi. Nekaj se bo začel dogajati in ti moš ga razpoznati v duhu v shodu, da lahko grebiš v duhu. Amen. Grebiš v duhu ni samo molitev. In lahko ful moraš, pa pogreš ven, pa delaš na pačno.
Dokazi, fulc dokazi, zaludamo Jezusa. In pol greš, verjame če enemu norcu in se z njim poročiš. Zdaj, če te ne sase, moraš. Ok, gremo hit na drug slad. Gremo na drug slad. Delaj s klikami. Ful je važen, kaj ti vidiš. Par mesecev nazaj sem govoril o retikularnem aktivatorju, ki je nekje v ozadju tvojih možganov in je priklopljen na živčevje v ozadju tvojih možganih in on je kot senzor, ki išče po prostoru stvari, katerim ti daješ največjo vrednoto in jih išče in zbira po prostoru. Zato človek nikoli ne bo odpadel od Boga, če mi najprej svoje oči usmeril pa svojim slikam si predstavljal napačne stvari. Ti nikoli se noč z unim morcem šla pečat, če najprej si ga noč predstavljal. Zdaj, če smo mi to drugi. Primero je še eno. To je zilion drugi primer, ampak smo bili že zatek. In si tega ti pa predstavljaš, kako bi bilo fajn biti tem, kako se on v bistvu je pa tudi pisat, se on je pa v bistvu tudi večal. In kaj se tu zgodi? Ti s svojim imidžom non-stop tega tipa skeniraš po okolju. In gledaš, dajmo on pošel, ki on. In naenkrat vratiš obseden na pačno stvarjo. In kaj se zgodi? Duša bije bitko proti duhu in ti ne gradiš svojega življenja v duhu, ampak si na poti v katastrofu. Okay. Zato vključ svoj um. Druga točka, enotnost, duh, duša in telo. Vse mora biti sinhronizirano. Ker ti ne moreš mojih bolitev prodora pa leda takav. S prekrižan nogah. Volim ful za transformacijo sredine. Karigo, ne si bližna Božja. Bog, daj mi ful motivacijo. Da bom nošel delat. Moja volja. Karigo. Ti može tvoj enotnost, tvoj duh. Toka ti, če tvoj duh se hoče veseliti, se mora tvoja duša začiti. Okay. In tvoja duša, če ti leži na reku, kaj David naredi, reko duša, pa kaj si to dol? V enem psalmu on svoji duši govori, pa duša, pa si to dol nekaj. Daj vidi se, pa začni stvari pokaziti. To svoji duši začne razdavati, kaj mi dela. Ne pusti, recimo svojo dosedno, ne pusti, da ti duša govori. Ne pusti, da ti duša govori. Ti njej govoriš. Ti možeš govoriti svoji duši, pa tudi če se ne pravi, da si idiot, ki sam sam govori. Ti povej, da idiot bi bil, če ne bi sam sam govori. Pa bi raz bil idiot. Se pravi, ful pomembno. Zdaj vada, ne? Aleluja, če možeš prodreti v duhu, pa se veseliti, ker depresija ti hoče ustaviti od dole. Bog ni suveren, da bo avtomatično se njegova volja zgodila. Kaj cerko, jaz sem zadnjič dobil en telefon, tehtno bi dal, mene više sodnice, in sem mi klical, da malo komentira naš primer, in potem vidi, uf, kakšne ne krivice se nam dajo, ampak on na koncu ne zaključi, kako je, sej, če Božja volja bo te itak, on bi jo umrl. Aleluja. In potem sem mi rekel, gospa, Božja volja, se pa malo krat daj zgoditi. Zato, ker je fajn, kar za Božjo voljo, kar je bilo. Če bi se Božja volja sama zgodila, ne rabiš ti imena Jezus, ne rabiš ti avtoritete, da pej pa ukazuj gori, naj se vrže v morje, pa te bo poslušala, kar je bilo. Amen? Zato je pa ti kar to del. In to učenje tebi, to ni pravo učenje. Če Bog živi, če Bog hoče, da sem zdrav, bom že zdrav. Bog, cepo, bolj je Bog največja baraba, če to učenje zgodiš. Tak Bog je res kriminalc. Se sem pustil eno punco posilil, tam je unga kar na voziček prkoval. Kaj še to Bog? To je idiot od Boga. Kaj še to kontrol? Kaj prije pa cel mes vrže bomba, pa cel mes izgledal. Kaj še to Bog? Amen? To ni dober Bog. Ampak mi vemo, da to je Bog tega sveta. To je hudič, ker
da si mu Bibliju trebao, Bog tega spa. V drugih količnjom šešte, Bog tega se ta izaslepil oči, ne vedim, da im ne posije sijaj Božje slave. Halleluja. Da ne vidijo Božje slave. Sprav, mi imamo fajt tukaj na zemlji, halleluja. In ukazujemo v imenu, ki je nad vsakim delom. Mi pa našamo Božje kraljestvo na zemlji. In Matej 11.12, to je bil včasih moj najljubši citat, Božje kraljestvo trpi silo in silovite si ga je silo nastilo. Se pravi, da če si ti samo prekrižil svoje noge, ko uživaš na hotelu, zelo sem dalil, da ne, sam bom moš nekaj naredi. Si se naužil Božjega miru, Božje pravičnosti, Božjega mazila, ti moš nekaj se narediti. Ti moraš začeti pisati, kaj je moja vloga na tem prvenstvu. Ker če ne, naj moja, da te bo gor za me, kaj je bilo. Če ne, se naj moja, toliko se združi s Bogom Kajenom, da sploh več ne ostaj zapišem. Ampak, če si tle, bomo še en job. Ti moraš ponesti Božje kraljestvo. In Bog te rabi, s drugim besedam, Bog ful mene je tebe rabi. Bog hoče transformirati mene, ampak rabi transformator. Bog rad. In kaj je svetlo? Vi ste luč. Amen. Zapravo enotno. Daj duh, dušo pa to, naj v enotno. Amen. Ne hoditi v tem poražati po tem svetu svojim telesom. Amen. Daj svoj telo Bog. Zvi na svojo glavo. Amen. Ne hoditi v se suti to. Ne hoditi kjena pobilca okoli. Veš kako tvoj duh hod? Tvoj duh je ful nabildan. Tvoj duh je kot Schwarzenegger v najboljših letih. Treba me zablokati v politiko in pol. Nekaj se še paleti. Sam se je vtavljeno. Tako vprašaj, kako se vidim. Uči tvoje duše, ful pomembna stvar. Ježanom 1.18, Pavel Koto, Pavel mol molitev, bo naj bojo razsvetljeni oči njihovega srca. Da bojo videl, kakšno upanje si jih poklical. Kakšna je slava bojo upanje. Žanom 1.18. Čudovita Pavlova molitva za naše življenje. In prav oči naše duše, oziroma danoje, to je slikovni del naše duše, leka si predstavlja v stvari, leka domišljiva funkcionira čez nas. To je pol pomembna stvar. Zakaj je toliko nasilja danes na zemlji? Zakaj so ljudje to obživnošnji pijel? Poglej malo, kaj gledajo te ljudi. Kaj to se gledajo? Poglej, recimo, kjerkoli film počeš, ki je bil narejen recimo v 60-ih, 70-ih, pa zdaj je moderno več za tega filma. Pa to malo primeri, pa boš videl, koliko človek se šel. Pa boš videl, koliko več je nasila, koliko več je seksa, koliko več je priklinjanja, koliko več je zreka. Pogled na račun, samo pa boš videl. Ne moš pa videl. Poglej si star Titanic pa nov Titanic. Poglej si kar hočeš, poglej si. To je dobro prijavno. Zakaj? Zato, ker oči naše duše gledajo nasilje. Oči naše duše gledajo katastrofe. Oči naše duše skozi gledajo neke vojne, potrese, katastrofe. Hvala, se živimo v poslednji časi. Odpravljati, jaz se ti moral paziti na to, kaj razmišljam, kaj gledam. In kako sebe vidiš? A sebe vidiš kot en nemočen člen v tej verigi, ki bi je vse skup v nas, pa se vidiš kot človek, ki bo prinesel transformacijo na narod. Amen? Razmislim vam, kako se vidiš? A se vidiš kot je Jezus, ki bereš evangelije? A se vidiš kot ona ženska, ki je prosta? Joj, daj mi saj eno drugtino, koliko oni psi pod mizo jel, daj še meni, saj da eno drugtino ujamem, da bom zdrav. Na robe si gre. Od tam si z Jezusom, si ti v njegovi vlogi. Jezus je rekel, do njega sprem bo eno z njim. In pa je rekel, oče, koliko ste mene postal, ko jaz zdaj njih pošiljam. Pa je zdaj Jezus dela, kaj bilo. Še ista dela, kaj je in še večja, kaj bilo. Spravo, zdaj naprej, ko bereš Biblijo, ti se enda gledajte Jezusa, kaj bereš, kaj bilo. Gled, kaj on delo in ti deli isto, kaj bilo. Jezus je samo primer za naj, kako ne živijo. Spravo, pol je važno, kako se vidiš. Ti nikoli ne boš šel višji, pokor se vidiš. In druga stvar, ne samo kako sebe vidiš, kako vidiš svojo prihodnost. Kako ti gledaš svojo prihodnost? A vidiš ful uspeh? A vidiš v svojo prihodnosti, ko jo gledaš? A vidiš ful velika Božja dela?
Ali vidio sam oko kurbu se uveći do Bogu. I še bolj brez nari, i še bolj glan, i še bolj star, i še bolj umro. Recimo mu se, ti si vidar. Ti si vidar. Ko so šli v obljubljeno državo, sta dva imela duha vere, drugi so se videli kot kobilce. In tako, vsi so bili isti. Vsi so bili poslani od Boga, vsi so bili voditelji ljudstva, ampak samo dva sta se pravilno videla. Samo dva sta imela duha vere, drugi sta jih znali. In kaj je bilo? Ko se vidiš kot kobilca, se obnašaš kot kobilca. Ja, to sem rekel, ne kot Boga. Ni to, ko odpreš vrata, stopi v prostor. Ne, bo tako, kot vas plačam, kdo je noter, pa počne počati svoj telo noter v prostor. Stopi not, kaj bi bilo. Kde je tvoj plat, kde si prišel zmagati, kaj bi bilo. A ne? Več je tam kakšen podičal v bedu. David je skozi gledal nagrado. David je predstavljal nagrado. Ti se moraš predstavljati stvari, kjeri hočeš, da se ti zgodil. Jo, si je predstavljal katastrofo, da se mu je zgodil. Hvala Bogu, samo je rekel. Pa to, kar se je bal, se mu je zgodil. Ampak David, preden je šel v fajt, kaj je bilo v očeh njegove duše, kaj, oziroma kaj je bila njegova domišljija, kaj dobim, če zmagam bolje. Sam to sem šel. Kaj ste rekel, da dobim on človeka bolje, kot imam? Kot sem bolj govoril, drugo bo pol kraljestva, dugo bo kraljevo hči za ženo, in ne, ima je bilo še nekaj, pa še to je dobro. Glavnem, skozi je spošel, kaj dobi človek, kot je malo govorite. Se pravi, David v njegovi predstavi, njegova domišljija ni bil golja. Klenot ni golja po njegovom razumu skakal. Golja ta sploh ni bilo klenot. Klenot je bilo na nebesta, kaj bi bilo. Klenot je bilo pol kraljestva in njegovega, kaj bi bilo. Ne, no, to je bila popolna zmaga. Golja ti bi samo urodje, da pije do tega. Okay? Naš problem mora biti naš urodje, kaj bi bilo. Amen. Kriza mora biti naše urodje, kaj bi bilo. Amen. Ne pa naša domišljija. Ne pa da preplavo naše domišljija. In kaj se zgodi? Ja, kriza. To, kar razmišljate, to postaneš. Razmišljaš kriza, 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 kaj se zgodi, si v krizi. Isto deluje za ozdravljenje. Amen. Če si skozi predstavljaš bolezni, boš skozi bolezni. Če si skozi predstavljaš, da si v krizi, boš imel skozi krizo. Če skozi misliš, koliko je težko imeti dar, boš skozi težko dar imeti šlo. Amen. Če ne veš, da si odrešen, vprašaj, če si odrešen. Amen. Ali to koliko je ful pomembno, kaj je kaj razmišljati. Zato je Abrahamu Bog pokazal pesem, zvezde. Prvič smo videli, da je 10:17 peska na zemlji, to je nekog zilionov. In Bog je govoril Abrahamu, vsakič, ko boš videl pes, to boš imel ti potomcev. In pa, če bo slučajno ne bi več dol gledal, če bo slučajno Abraham gor začel gledal, no več toliko zmesiva, kaj bo videl zvezde, kaj bi bilo. Rekel, le, koliko bi videl, to je vse tvoje. Vse tvoje, kamor kol poješ, to je vse tvoje. In nisi več Abraham, ampak Abraham. Oče Božice. Se pravi, poslušaš skozi to, kar še nisi, pa možeš biti. Gledaš skozi to, kar še nisi, pa možeš, pa bo spostal. Se pravi, Bog ti skozi kaže prihodnost in hoče, da si nafilaš svoj um s prihodnosti. Zakaj? Zato, ker si že, v duhu si ti že tam. Bog je že to pot pred tabo prihodil. Bog pozna konc od začetka. Ne, od začetko že pozna on, se pravi, že zdaj on ve, kako bo konc filma in da zdaj samo hoče ta voda. Samo navigirati te hoče ta. In kaj ne bo mogel navigirati, če imaš napačo software, to je eno, kaj ti skozi govori. Da si bolan, da si prima kraju, da nimaš dobro, da si usamljen, da si depresivan, da si ne vem kaj. Cerko, noben ni poražen, dokler ne sprejme podobe poraza v svoj razum. Dokler ti nis poražen, ni važno, bolje pri tebi, ni važno, na te avto že na pol zbil, ta bi bilo, ti pol možganoma že na drugi strani ceste, ta bi bilo.
L'immagine, dottor Kemp, se vede non era, si vede l'opera. Amen. Se si vede non si vede se sta. Amen. Se si vede, alleluia. Amen. Se vede non vuole una gloria scucciva strano. Il problema è che tiene che trecce, da ne muoio svegli. Il problema è che tiene che trecce, da si poraggio. Tiene che spremo sto prodotto o serve, perché non è che ne muoio. Kaj se trovi, to trnjava o tvoje mumu. In v drugi koričam 10, 3 do 5 piše, da mi Bog dal orožje, ki ima moč v Bogu za rušenje trdnjave. Ko podiramo vsako visokost, ki se dviguje proti spoznanju Boga. Se pravi, vse, kar te Bogu naprej že poklical, da boš delal, kaj se zgodi, hudič hoče formirati trdnjavo, metavo, polno stvarjo, kar te Bogu ne poklical. In preko te trdnjave ti nos pošel, če ne boš zrušil. И може да предаваме своим Бог, аллилуйя. Бог може, представят си може да спре. Амен? Фул може да размишля. Аз това не варявам от болезен. Не размишлям с Бог от тем. Не размишлям. Аллилуйя, сега като час съм и жена очика и болезни, какво е толкова малко трудно. Аз Бог това не послушам. Аз пък това не послушам, аллилуйя. Къде е драма, аллилуйя. Церкво, аз своя пса с не храна. Аз не храна своя пса. Не, къде не имам. Аллилуйя. Какво че боеш? Ти говориш о болезни, че маеш болезни. И носи пса храна, че да не имаш. Амен. Аз варявам о здраве. Размишлям се, писал, че не е начин какво здраве е от твоето тело. Какво болника оздравя? То па не размишлям с хвост. И с хвост си представям, какво е химейчен с лозичко, ека ти просен да стопи вън, ека ти поливам, ека ти посилавам, може да стави. Какво си представям? Не размишлям това, за кай е он пошел лозичко. Не размишлям това. Се прави, твое очи, твое душе. И здай, твое фул велке вредноте, recimo, jaz sem bil naučen, da če bom na predvihu, bom golan. In potem sem mogel svoj skanto nositi. Dokar se mislim, da Američani začel družati in ko je krival v kombi od crtala, so odprli ne okna, ampak na cela vrata, da smo na kombi. So, dokar jih nismo zgubili pol. Vrat je šta po svoje pol. E, nekaj smo se izbacili na komando. Vrat se, vrat ni bilo več. Drug dan še smo bili že brez vrat. Pa je nobenja vod. Ful smo bili vsi, ki bili tako ful vroče od drugih vrat. In naslednji dan sem samo jaz imel vlad vod. Kako fantje, vas tam šta, nobenja glava ne boli. Ko smo bili ful na predpirku pa to. Ko kaj še vam predpirku, kaj smo to? A mi s toga smo bili se vedeli, kaj to ne vidi. Oni ima radi predpirku. Da te oplati, prepih je zdrav, ne maja prefunca. Da se preluftaš malo, ali kot? Bo se hodov, če pa to tako. I bo se kasper, on zavlečil kartarco na morje. In so se ta kopla in... A ne, da se bo stepno, ne sponsor. Ampak vem, da sem si odprl okn, da mi je butal tisto glavo. Da sem se hladil, kaj bi ti. Vse, ko jaz sem se zbudil s ful glavo boru. Ampak sem rekel, ne bom ga deti. Jaz gre nazaj, jaz odprti mogo. In teko, pač rabu sem, varnijo, pa se to prenašam. Jaz se zelo preluktam glava, koliko hočem pa mi ne bi. Razumem, zakaj? Ker sem retikularni aktivator na malo. Da on, zato ker retikularni aktivator, on ima svoj hardware, on ima svoj disk. In on shranjuje moje vredno. In moje telo, on se odziva na ukaz. Moj telo ima svoje memorije, veš to? Tvoj telo ima spomin. On se spominja stvari. In jaz sem ga mogel v takšni sočnosti se mogel upgradati. Jaz sem na slovenski videl se ven. Sam v prvo meško, zelo odbuta. Glavno ni toliko očutljiva, ker ni fajn toliko očutljivo glavo. To ni fajn. Sam si, te Bog nekam poviče, ker ni čelari, ker ni okna. Pa je skoro zelo bono hodil. Srabo ful tablet sabo, prej bo šlo tja šel, kaj bo. Ne, ampak moraš reprogramirati svoj um, ali da se memorijo v telo, to moraš spremeniti, ali da, amen? Amen. Sliš se simpel, sam to vse proces. Ko gradiš v duhu? Kaj bivaš gradišnik? Prej te je mama gradila, kako boš bolan. Prej te je kultura učila, kako, ne vem. Veljaš toliko, kakor imaš.
i krizi koje će se moje jednosti klijenci. I po čemu prećem slovo, auto pa ćemo auto. Ote se učeš do penzije pred furu. Znači, to je kultura. Ote je kultura, šolstvo ti to uči. Ma pa Bože mi se te uči. Ful veće je žene. I jel se pa prva stvar ki poletu dole. I rekao, majte, Janez 10-10. Kudi će pa šao? Pa rekao, da bi vas uničao. Pa ja sam počeo da majte življenje. Pa to nema varno. Ne samo življenje. A pa življenje pa izubi. To je pa mega oči življenje. U katerim je pa not odrešenje za vaše duše. Nad se vam večno, bo treba matra, da bi bil pravični. Isti trenutak, kot mene spremljate, da ste pravični, nismo vredni. Kako nič predol, on samo vid, mene u vas zelo. In ista autoriteta, ki sem jaz njo mati, zdaj vidi. Ista beseda, ki sem jaz zboru, zdaj vidi vodi. Ista oblast, ki sem jo jaz smel, da je zgane, da bom ne vzdal, bom ne mati. Vse vam znam, kaj bo, sam pejte, pa razpulite se. To je Bog, amen? To je nas Bog. Tako moramo gledati. Se pravi, nafilimo si svojo dušo, oziroma svojo domišljo, ta noja, ta beseda, to je domišljija, najbližja beseda domišljija. A ni zanimivo, da je Pavel za to stvar mora. Pavel ne mora, cekaj, Pavel je imel vizije. Pavel je, ne vem koliko let, preživel v puščavi sam, potem je že malo začel pridigati, da je Bog poklical malo stan, da se malo nabildu, Bog je nazaj poslal v akcijo. In Pavel, cekaj, on je bral nove zaveze, on je odpisal. Ne, človek je mogel nekaj vidjeti, ali ne? Amen. Pa je pomislav, da pišeš, ne sam veriš, ali ne? Amen. To je dušno stvar. Zakaj je to, da se mučimo? Kaj je molil za nas? Da je nam Bog razsvetli oči naše pomišljenje. Amen. Da nam bomo otvar imel napačno domišljenje. Ok, gremo na tretji stvar. Govor. Tukaj je slika strele, ko udar dol. Bog je rekel, ne bo luč in je bila luč. Kako je Bog ustvaril luč? Rekel. Kule pa. Kako je Bog ustvaril se? Govoruje. Se je zgodil. Duh je vel nad vodami. Se pravi, Sveti Duh nekaj dela. Sveti Duh je prisotno. To je ful pomembno, da se družiš s Svetim Duhom. Ampak to ni dobro. Ti boš pa govor. Ker beseda pa Duh prijeta skupaj. To je eksplozno. Ne. Ker ni dol sam, da je mazileta. Mazileta na nekaj naredi. Zato Jezus, recimo, ful je bil mazilen, da ozdravil bolne, ampak bol niso bili kar ozdravili. Se mogli pri temu in potem on rekel, že z tega roka, je Bog proga se z tega. Potem človek rekel, ostani. In v te besedi je bila moč, da človek ostane, človek ostane. Prosto se pravi, Pavel je, ko govoriš. Job 22, kako glavi 22, da ostane se slovenščin, najboljši prvot, ampak prav, deklariraj stvar in se bo zgodila. Zahtevaj stvar in se bo zgodilo. Okay? Se pravi, ti, ki moraš, ki izgovarjaš besedo v molitvi, to ne smejo biti kar ene besede, ki sploh ne razmišljaš o njih, ampak to mora biti nekaj, ki zavestno in jasno in poln vere deklariraš in pričakuješ, da se bo to zgodilo, kar si glede rekel. Amen? To je kvalitet. Zato je Jezus rekel v Marku 11:22, imajte vero v Boga, vse, karkoli v svoji molitvi prosite, verujte, da ste že sprejeli in se vam bo zgodilo. Marko 11, Marko, ful močen citat. Jaz se spomnim, ker sem ga petkrat prvič prebral. Nekje na poti v Anglijo smo bili, cel avtobus nas je šel gor na eno konferenco. In potem sem ubral ta citat, jaz se spomnim, pa je človek navdušen, da bi bilo. Ga nekaj, kaj da bi mu kdo dal ključ, ga lahko kjer lahko vratim, da mu kjer. Jaz se to tako predstavljam. Sva kar toliko prosim še svojo molitvi. Veruj, da si sprejel, se pravi, kar bolj prosiš, kako pa veruješ, vera je aktivna stvar, vera se začne predstavljati odgovor, vera se obnaša kar doma odgovor. Kaj si nekaj Boga prosil, pač, vale, da ne možeš prositi, da ti Bog da strategijo za banko v ropa. Ker ropa ni v odrešenju, tega ni bolj. Ampak v odrešenju imaš ful drugih, ful dobrih stvari. Ne rabeš to ropa, ker imaš itak prosperiteta v odrešenju. Ne rabeš nobene stvari od tvojega soseda, ki boš ful zadovoljen že s tem, kar ti Bog te daje. Če boš hodil odrešenje. In karkoli Bog plačil za te odrešenje tvoje duše, ozdravljenje, finančno blagostanje, duševno ozdravitev, vse življenje v izobilju lahko prosiš, aleluja, in z vero to spremaš, se mu zahvaljuješ in še lepo se to zgodi. Zato
te molitve Bogu, zdrame, če tvoja volja ne dura, ker, ker si linu. Se ne da pogledati, kaj je Božja volja. Če ti je Bog zapisal svojo voljo, tamo, kako pa sprašuješ, če je njegov? Prvec, Bog ti skozi govori skladno s Božjo besedo, kaj je njegov volja. So stvari, ki ne govori, recimo, grem na levo ali na desno. Če imaš dve isto dobre odločitve, moraš vedeti, da nista obe isto dobre, kar je bilo. Zato, ker Bog ve, kjer je pa naslednja in naslednja in naslednja. In, in zato tam poslušaš malo, da, ker ti daje navodila, v katero smer greš. Pa generalno, govor Božjo besedo, govor svojo usta, Rimljanom 10:8 pravi, iz srcem verujemo, za v srce, da, če mi se gledam. Rimljanom 10:8 tudi pomembno se kaže, ko nam cel princip tega razodeva. Rimljanom 10, kaj torej pravi, blizu tebe je beseda v tvojih ustih in v tvojem srcu, namreč beseda vere, ki jo oznanjamo. Kajti, če boš usti priznal, da je Jezus Gospod in boš svojim srcem veroval, da bi Bog budil mrtvih, boš rešil. In tako je deseto vrstico. Srcem namreč verujemo in tako smo deležni pravičnosti, z usti pa izpovedujemo vero in tako smo deležni odrešenja. Ta beseda odrešenja je beseda soza, ko vse vključuje. Ne sam, ko si enkrat spel Jezus, sem se to enkrat molil. Vemo, kako deluje. Srcem veruješ za upravičanje in z usti to izpoveduješ, da se ti zgodi. Okay. Prav to je cel princip. V srcu veruješ. Kaj je? Srce je kompleksna beseda v Božji besedi. Nekje govori, da je srce naš duh. Okay. Največkrat, ko piše srce, to pomeni tvoj duh. Okay. V duhu veruješ. Kaj je not? Ti bereš besedo in beseda ti oživi in v duhu ti nekako čutiš, haleluja, da bi mogel nekaj narediti. In čutiš, ali pa čutiš, kje si ti čez 10 let, čutiš že zdaj v Bogu. Kaj te Bog pelje? Ampak v tvojem umu se ti zdi pa, ful preveč za zmišljal. Ful, da se nam prevzel. Miri, ti se ne možeš prevzeti s tem, kaj dobro razmišljaš. Ti se boš prevzel, če boš premalo razmišljal. Preč vse razmišljaš. Bog si Bog. Ampak Bog ti pokaže velike stvari. Če ni ful veliko stvar, ti Bog pokaže, pa šaj, če ti Bog pokaže. In zakaj iz usti pa dosežeš to, kar si v duhu čutil. To je zakon, kako stvari funkcionira v duhu. V srcu, v duhu nekaj spremeš, verjameš, kar je dobro, to ni dobro. Pa z usti začneš to dobro. Z usti jih deklariraš, da se to zgodi. In govor milijonkrat, če treba. Amen. Zakaj? Ker tvoj telo posluša. Tvoje okoličine posluša. Vse v tvojem življenju, tvoje domišljija te posluša. Vse te posluša. In ta je ljud, če mi govorimo, kako imamo dosti tega, kako na to ne gre, kako ne tiste gre, to se nam bo dogajati. Zato ti mora biti ta kletvica, ki ti to reče, da ne moraš. Da nimaš dosti, ali pa da nov sve. To ti mora biti, kaj da bi te kdo začel prekliniti. Tako moš tudi odreagirati, kaj je to je zablokirati, da to ne začne vplivati na to, kaj je bilo. Ok, gremo naprej. Sam pa ne, gremo še malo, gremo še malo. Ok, govor. Mi pa nikoli ne bova zrasla nad besedam, ki jih govorimo. Na tem, kar izpovedujemo. Ko govoriva premaj, vidva si strop postavlja nad sabo, nad katerega ne mora, zaradi svojih besed. Zato Božja beseda pravi, da ona se dala na razpolago, blagoslov, kot je zde si sam. In pa v pregovorih pravi, iz svojih ust bo človek jedel sam, ali blagoslov, ali pa pripredil. Okay. Se pravi, jaz si lahko naredim strop nad sabo, ker ne bom pribil čez njega. Če tako govorim. Zato mora, kaj mora reči, da začetko odmetaš govor. Zakaj? Zato, ker na vseh področjih to deluje. Stanje, ki je v meni, ki ga jaz tudi govorim, ono začne kreirati atmosfero okoli mene, v kateri se stvari dogajajo. Se pravi, jaz moram stanje spremeniti, v katerem se zdaj nahajam. Jaz ne rabim spremeniti službe, jaz ne rabim spremeniti svojih okoliščin, jaz ne rabim, mogoče rabim, če Bog govori, ampak najprej moram svoje stanje spremeniti. Fokus, kaj dobi moja pozornost, na kaj sem jaz fokusiran.
Pa sam jaz nisam odgovoren za krizo, ki se dogaja okoli mene. Sam sem odgovoren, kako si to interpretiram. Sem odgovoren, kako to sprejemam. Sem odgovoren, kaj s tem delam. Ali pa. A vidim to kot priložnost, ali pa, da Bog nekaj naredi. Ali pa se zaprejem v depresijo. Zaprav, na kaj sem jaz fokusiran? Kaj je dobil moja pozornost? To je ful pomemben, da gradimo v duhu. S čim si ti obremenjen? Na kaj si ti fokusiran? Malo razmišljam o tem. Kaj je dobil tvojo pozornost zadnji teden? Kaj, s čim si ti obseden? Jaz upam, da si obseden. S dobrim stvari. Amen. In da si to obsedna z Božjo vizijo, da zjutraj ko mi čakajo, da se ljudi da. Skočiš v nepozno. Prav, kad gradimo v duhu, mi molimo v jeziku. Božja beseda pravi, da moliš v jeziku, ki je tvoj um neaktiven. Je nerodovitem, če ga moliš. Zaprav, to je tako, kot da bi svoj um dal malo na pauzo in zdaj si začel prebijati tudi. To je dobe stvar. Molim v jeziku, sraven pa prenavljaš svojo domišljo. Dan si daš pa v stripo svojo domišljo, eno stvar, ki jo bo pol pokazal. Ali veš, da je Božja volja, da ti jo že daj pokaže, to si daj v ugi pol, čest to pa začni motiti, to je bomba. Kaj se bo zgodil? Tvoj um, če govorimo čist znanstveno, tvoj um bo začel dobila druge vrednote. Ta aktivator v zadnjih tvojih možganov, on išče vedno to, kar so tvoje vrednote v prostoru. Kjerkol si. So recimo, ne vem, jaz se spomnim, ker sem ful študiral telefone, ker sem tega HTC-a pol počudil že dobil. Jaz se spomnim, da sem ful, preštudiral vse živo telefone. V tem ramku, ko sem bil meni še, se je bil taj najboljši. In vlazim, da sem takoj ukazal ta telefon na vsake reklame, na vsake sestanku, če bi doma v roko, se takoj bi bil kjer telefon. Rdeš, une, Motorola, Sime, se to način se ukazal. To mi je bilo, to sploh ni bil telefon. Samo HTC je bil telefon. Drugo je zame ni obstavljal. In kaj se zgodi, kada če ti Božjo stvar, to so zdaj naravni stvari, res vezi. Sploh ni bilo vedno, kaj što. Na smrti pojšti, kam jaz lehal, jaz sem rekel, hvala Bogu, da se napati čel. To je to, da lahko te um pokliče, kad ti že skor se živi, da mu mora biti telefon, to je vse, to je to. Da si ono poledar napišeš, pa moraš da reči, če ne poznati, da ti ne da tega reka. Pač mu je nozlo, da je hajte cele sima, če ga te pri sagi. Ampak fora je v tem, ker tvoj aktivator, možganc, ker dobi druge vrednote, ker naenkrat tvoj klik, in to je zdaj Božja naklonjenost začne delovati, ker ti veš, kaj je Bog poklical. In si to daš v voljo zdravom jeziku in potem greš v plec in kaj se zgodi, vrata se ti odpira. Folk se lep nate, ker so povezani s tvojo osobo. In stvari se začnejo dogajati. Amen? Oni mrtvaki pridejo k Nataši in so do novo rojeni. Zakaj? Ker to ne ima ih možnanje. In to si dala ona notum. Zakaj? Ja, ker je Bog to dal duha. Amen? In to, ker je Bog dal duha, ona bi si lahko dala pa v svojemu neki XY. Si nikoli to ne podala. Ampak s to, ko si ona dala v um, tukaj je Bog njega dal duha, ona prije si tudi vrata. Amen? In potem prihači jaz. In zdaj, če si daš pa v um, da v cerku pa ne morajo prijeti, pa nove prišli v cerku. Ne, mi se moramo dati v um, ali god, da prva cerku je rasla vsak dan. Amen. To je Božja beseda. Božja beseda ni jaz, ne, ne, tudi težko ljubi v cerku. Tu sem 500 tudi to vabil, pa na meni prišel. Še 500 je kova. Kot sem mogoče dva pošla. Potem še dva. Potem pa noš mogu strandaču. Ne se vremam tu cipu. Ne strandam u randu. Potem je svoj noč. Potem je varijet. Potem je se fokusirati na to, na uspeh. Ne se fokusirati to, da u Sloveniji je pa cipu majhna. Jaz se spomnim, ker sem začela s Carol v Mariboru, mi da se v Sloveniji, po cel Sloveniji vozila in v Mariboru mi je Bog dal vzil, kaj je bilo, pa ne z Božjo, gledam sem.
In sem prišel tja, sem govoril na meni in prvi meeting, ki sem ga imel, je, sem ne, mene 500 ljudi je, sem jim dal vabila in mene 100 jih je po moji strelesel, v tem ena tega, ki smo jim na ulici, evangelizaciji, po nočnem klubu, tako naprej. In potem sem najel tako nekaj kametelkov, nekako, underground plac, in koncerte v Mariboru. In pride na meeting 30 ljudi. 30 ljudi na prvi. Mogoče 50, ne vem. Ajde, rečemo 30 do 50, 40, ne? 40 do 30. Jaz sem bil ful razočaran. Sem mislil, bo 200 ljudi tam, ne? Ker se res ful dodati, ful vredno. Bomba sve kot kar na ulica. Sem mislil, to bo na ulica, to bo napit. In gledaj, neč kar se ti. Sem jaz sem tisti prvo pet, sem se ful zdržavo pel, vredno. Zdržavo sem pel prvo pet. Ker sem bo rezil pesila. In v drugi pesmi mi je Bog govoril. Naenkrat sem slišal glas. Nožice. Nožice, če bi vedel, da to zdaj tukaj obstaja, bi ga tukaj notali. Nožice bi ga tukaj. Sem ne vedel. Ne vedel, da to obstaja. On ne vedel. Tako ful ne vedel. Predstavl si zdaj, bo pol to zveta. Pol zveta, da sem odprijač. Boš sprejet, spoznal bom Boga. Zdravno boš če slučajno Boga. On bo šel ful motiviran, ful naš ponaha, življenjski bo začel spodil. Prosperiral boš pa. Tvoje odnosi se bo spodil. Vse ljudi boš imel rad kaj nekaj. Boš del večje družine, kaj bi bilo. Mi boš bo brak na zemlje, kaj bi bilo. Kar kol se bo šlo, to ti bo uspel. Vsačko, da to vzeti, pa da to vsak dan jih bombardiraš, recimo, s televizijo, če si pisi, če znaje, da bi bilo nekaj govori. Ne. Alo, bom vidiš. Moramo graditi v duhu, kaj bi bilo. Reci ono s sosedom, mi moramo še graditi. Moramo še. Imamo še praca. Kad ti moraš v jeziki, ti utišaš svoj glas. Kad moraš v jeziki, glas tvojega uma, kad ti skos najeda, pa teži, pa vse je mit, pa vse še more, pa ne more, ti utišaš ta glas, kad moraš v jeziki. In utišaš glas ljudiča. Utišaš glas svoje babice, svoje sorodnike, svoje tajne, vse to utišaš. Kad ti moraš v jeziki, in kaj se zgodi? Sinkronizira nataš v nebeški dialog. Zato, ker molitev v jezikih piše, je pa direktna komunikacija tvojega duha z Bogom očetom. Kdor moli v duhu, moli k očetu, se pravi, tvoj duh pa oče nebeški sta direkt povezana, kakri moči. To je bomba. Tle ni hudičo vmes, ni duše vmes, ni tvojih idej vmes, nač ne vmes. To je sam čista elektrika. In kaj se zgodi? Ja, sinkroniziraš svojega duha na nebeški dialog. Kaj se zgodi? Te strahovi odpadejo, skrbi odpadejo, neumne ideje odpadejo, tvoje želje odpadejo, vse to, kar si mislil, da rabiš, odpade. In enkrat tvoj duh je zdaj pripravljen in tvoj um se zdaj začne učiti od tvojega duha in lažje slišaš Boga. Lažje čutiš, lažje veš, kaj je prav, kaj je narobe. In zdaj zraven si daš pa še sliko um tega, kaj bo hoče, kako tam da pridiš. To je fokus. To je fokus. In pa lahko rečeš, jaz sem fokusiran. Lahko rečeš, jaz sem fokusiran svoj. Ne na krizo, ampak na zmanjko stvari. Okay. Se pravi, naše stanje, če hočemo graditi v duhu, je na kaj sem fokusiran. Ker prav govori, prej smo rekli, glej, kaj gledaš, druga točka, kaj govoriš. Se pravi, to bo zdaj določen moj fokus. Druga stvar je moj samogovor. Jaz sem ti rečel 1500 besed na minuto. In zdaj, ker se mi pa sebi govoriva ob sodbe, si dajeva skos prepreke med sabo pa Božo govor. Skos. Skos, vsakič, ko ti rečeš, da kaj ne moreš, da si preslav, ker fok si daješ trnjave, mečeš si polena sam sebi v dobro. In zato odstran vse obsodbe, ko obsojaš sebe,
ko svoj drugi ljudi, pa ko svoj situacije, v kateri se znajo. Ok, veliko ljudi mislijo, da so žrtve situacije, okoliščine okoli sebe. To spomni res. Spomni res. Poglej, kako bi Jožef podal na društvo. Ali pa tako. Pa to, ko, kjer okoli mlaka mi pokaže Bibliji, pa reči, da imam ful dobro okoliščine. Mogoče, eno od tisoč. Reči, jaz ne bom psoval sebe. Jaz ne bom psoval sebe. Jaz ne bom psoval drugi. Jaz ne bom psoval drugi. In ne bom psoval situacije. Ne bom psoval situacije. Jaz in ti moram biti natrenirana, da pravilno reagiramo. Zato, ker v času krize je najenom sklon k napačne igrave. Ne ta pravda. In samo natrenirat dom bo prav reagiral. Samo natrenirat človek se bo prav obnašal v krizi. Zato recimo, ko so delali študijo, nekom so delali, ko so delali, ko gre avion, ti krvijo, ko so strmoglavi, ko je ljudje umrli. Večina ljudi, ko pozna Boga, haleluja, stavi Boga, vsi ostali pa ful preklinjali. Ful preklinjali. In pač najhujš pride ven in zakaj? Je zato, ker kad si v krizi, to, kar si natreniran, to pa šlo ven. Če si se natreniral, haleluja, da odpuščaš, pa boš odpustil, magar, ok. Ampak če misli, da ti mirno, rabiš nekaj neozdravljenje, kaj je bilo. V treh letih, še vedno na moči, se še vedno vračaš v isti kot. In potem skozi viš, kako ne moreš stokati v ukradu 20 euro pred, ne vem, takrat, ko se bi še tolali. Ker je vse skupno. Ena dobra večera, če bo ga stava povarč. Ok, in svoj telo. Naš telo, to smo prej tudi duše telo. Moram biti spravo, naš fokus na samo Bog in na našo telo. Genialno 12 tema. Brat in sestre, rutima, po mnogo tedem usmiljeno Boga, da predate svoje telesa na živo Bogu všeči utrito. Tako bo pametno vaše Bogu služiti. Spravo, jaz moram svoj telo prinesti, da se bo prav obnašal. Ne? Zato ne moram hoditi, ker je poklapan depresivna života. Če sem pa lučen, ne? Jaz tam moram hoditi, jaz tam moram hoditi, ja, se v mene Bože rad. Ful duboko. Ti si preč mislim, da bi opazil. Če bi videl, da... Če bi ti res bil duh, bi ti videl, da sem jaz duh. Ne, depresivan, ker sem pač telo imam ta depresivan. Kar je v cerku, vsak se z Bogom druši, ker. Vsak. Ko boži visoka, ste ubilnica radosti. Aleluja. Mi je ful težina tam. Sam čovk, s drugim spokoj, polno radost. Mojsko je prišel do nas gore, kaj je to krsijan. To je bilo bomba. Kad se je Jezus prikazal tam na gori, kad se je transformiral, preobrazil, kad se je na gori, kad se je Petar Jan, neče en bo gledal, tri njegovi videli glavni. To so vsi sijali. To je bilo Božja slava. Telo je ful pomembno, zato ker telo je tempel vsega duha. In je ful važno, kaj je Jezus. Telo ni kar ne. Telo je tempo svetlo duha, v ki nos Božo prisotnost tam okoli. In s telesom ti ljudi spremo. S telesom. Zdaj najprej videl, kdo si prej zvijal kaj se. Najprej te videl. Prvi kontakt komu s tem. In oni morajo videti, da jih spremaš, da jih boš razkali v okne. Da se Boži šel kaj. Ok, gremo zdaj na naslednje stranje. Most do svoje prihodnosti moramo zgraditi. To je, ko gradimo v duhu, mi smo zdaj na točki A in Bog nam vedno kaže točko B. Bog ti vedno govori, to je zate. In nikoli ti, Bog ti nikoli v točko A ne govori. Nikoli. On prileti do ono in mu vedno prav, ti si junak, haljo, ti si zmagovalec, a on je največji bučman tam, kar je bilo. Zdaj, kar mu točko B kaže, človek začel graditi v duhu, da bo šel tja, kamer Bog hoče. To je moj, ko pridimo, da primo ta
ker smo od tega tema zboklični. Okay, to je definicija. To, v bistvu to, prvič sem to učenje slišal duhovnega očeta v dežju, ja, ker sem bil brajen. In, in človek se je stiskal za želodec, se je stiskal, prej se je to naučil, ker je rekel iz duha, v duhu mu. Okay, sliko si daj pa v um. Okay, v um si daš sliko to, kar moš mora pa ven iz duha. In je rekel, da je imel čist plov v trebu. Ker se je skozi čip v trebu, da se je fokusiral, da je iz duha ven mora. Okay, v um si dal pa sliko. In to je, to je model, ki je zgradil funkcija kva, koli, nemogočih situacij. Vse s tem, samo s tole je zadel. Jaz ne moram, jaz zgradim, kam moram. Jaz prijem in potem sem mu dal najbolj, ker sem videl, koliko je uspešen, sem mu dal najslabše cerkve. Da nič, vse, ki je puno cerkve zadolžena, da stropo se je bil, pa pošto je začel graditi, iz duha ven. Zgradil cerkve, to postavil mega cerkve in šel naprej. To je bil dešljav pastor. To je težko je naučil. Ampak to sem model, cerkve, tako je to deluje. Se pravi, če bi rad gradil v duhu, cerkve, to je cela Biblija tam. Videli smo Abraham. Bog je učil vizualizacije. Pa ne gleda, kaj ne govori. In, in New Age, recimo, ful to kopira. Kaj to pomeni, da to ni prav? Mene, mene ta višja sumica, ki sem se pogovarjal z njo, ki reka, če Božja volja bo hitro dobil, sem pozdravljal te reči, da se ni. Ker se zgodi samo, če se ljudje usme, če, če ljudje poslušajo ta posel. Ampak sem rekel, ne glede na to, mi bomo dobiti ta prostor. Tako da drugače, bomo dobiti ta prostor. Jaz vem, kako bomo krenili drugi. In, in, in on mi je rekel, kako je ful koncept, ful zlorab. In tega je nunga treba. Zato ona svoje otroke ne uči o Bogu, ampak o vesolju. In pa sem rekel, vete, a ste kdaj videli ponarejen bankov za 22 evrov. Nikoli. Za 20 evrov. Nikoli ne šli do ponaredbe nečesa, ker ne ostane. Ampak vedno je ponaredba originalna, kar je bilo. Sprav, če on je nekaj govoril, kako stajajo uredne, kako stajajo še vedno to prav Bog. Okay. Zdaj imamo Bog govoril, kako je eno njegove mesto nadal. Ne, stajajo še vedno originalna. Še vedno original. Original vizualizaciji je, je povedal Bog Jozue, ki je šel na Jeriko in mu rekel, lej, non-stop si te pravil. Priključuj si te že robiti. In, in meditiraj to besedo noč in dan in vse ti bo šlo tebe. David, isto razvalitev, psalmu 1, noč in dan, premišljuj tole, to besedo premišljuj noč in dan in boš kar drevo zazeral, rekel žive vode, nikoli tvoje liste ne bo obvinen. Ni važno, kakšna kriza prije, ti boš prosperitač. Zakaj? Ker imaš sve notno prave stvari. A se pravi, meditiranje, lahko ljudje uporabljajo za neumnost, za joge, ne kaj se, za njo reče. Pa prava meditacija še vedno obstaja. To je pa meditacija Božja. Vzameš eno besedo in jo žvečeš od odzad, od naprej, tle je pa, ki je Bog rekel in to premlevaš, z leve, z desno, vse je živo. Samo to, in si narakaš obseda z Božjo besedo in z njegovega sveta. Kaj ti zgodi? Da začneš to proizvajati. Naenkrat se, naenkrat se tvoj telo, tvoj um, celo tvoje bitje se, se aktivira v Božjem klicu in pišče v tvojih okoliščinah. In Bog vod v bitje. Naenkrat si del Božje naklonjenosti. Božja naklonjenost pa ni nad osebo, ampak je nad Božjo vizijo. Ker se ti del tega, kako hoče, avtomatično je Božja naklonjenost na tebi in dela zakaj. In ogreš čez peklo, ampak nima veze. Jaz se spomnim, kaj je prerok. Se mi kaj obrati, tole smo se učili. Sem ful gradil v duhu. In potem en prerok v našem gibanju prišel in je rekel, ful vidim, kako stojiš na trgu in pridigaš evangelijem. In folk pluva po tebi. Folk pluva po tebi. Boksor te. A tebi nič. Ti nič, ti jes ful, nič, skon, mir. Kaj naprej pa je bilo. In, in pač sem rekel, dobro, en dan. Cirko, drug teden se mi to zgodi.
smo se odnali na kakvu trgu su me prosili da grem prijatelj. Da mi je špila od te cijepe. Ne, ne malo velik, ne, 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 ne. I vada, ti počet znaš o vami vaše. Ja s tobi sam trzno. Ja sam tako pridigo na prvom tipu, vaše plašao, a pada je direkt pred njega. Direkt pred njega je pada plašao. Pa, drug me hoto boksan, je zmrzno plenje do mene. Pa, i pa si duhane ljudi, stvari, pek pleno govori. Pa je vse to gleda. To so resnično stvari. I vada, jaz kaj prerok moru, jaz sam začel graditi to. Чув Бог, каже, отваря ти е тук. Кай па е рекол, бою и добър бой, по перошки беседи. И да на не. Кирко, си ме за посо прилупо, я молю. Си ме за своя визио прилупо, я молю. Си ме за своя фамилия прилупо, я молю. Си ме за своя клит прилупо, я говори, каже, добър. Че не му заспада на полиция, сам брат си го на твоя прилупо на бирата. Амен. Прилупо е с това да я оградиш, вземаш лати. Naslednji dan smo šli tarat v vila in, in so meni ti najdžeri začeli pluvati. Se bo ful šokiran. Ker sem, ne zato, kaj mi pluvam, ampak se može po sene spomniti. Se bo ful happy. Oni so pluvali vame. Jaz sem pa ne pa si bol, da jih imam rad, da jih je s drugi tarat. In se je ful rad. In pa sem si bol dobezni. Jaz sem bol dobezni. Oni so bili moji sprani. Ne, mi so bili moji sprani. Mi smo se bili dobenski. Na ulici sem odsežil, cel evangelij, vse sem jim lahko imel. Vse so poslušali ta dobenski. Kaj? Je zato, ker pač sem gradil duha, ne vem. Če bi dorekiral Robert, ali bi oni moji sprani. Je bi šlo naprej, oni niko ne bi slišal evangelija. Let sem vsedil, jaz dam obsojil svoje sprani. Vsaka kriza je moja priložnost. Volja ti je moj korak do nagrade. Halleluja. Naprej bomo šli na naslednje. Danes naj bomo šli drugič. Oče, hvala ti za tvojo besedo. Halleluja. Oče, halleluja. Mi hočemo graditi naprej v duhu Jezusa. Jaz molim, da vse teološke besede, ki si govoril o našem mene, oživijo. Oče, molim, da nehamo jamrati, haleluja. Oče, molim, da nas rešiš, haleluja. Teh svetih krav religioznih, da jih zaštemo, haleluja. Da ne razmišljamo narobe, oče. Jezus, odpusti mi, haleluja, za vsako neumno razmišljanje, haleluja. Oče, odpusti mi za vse, kar sem premalo verjel, haleluja. Da je imenom Jezus. Da si ti na naši strani vsemu Bogu. Hvala ti, ko nas dol gledaš, ti si zaljubljen v nas. Ti vidiš svoje otroke, svoje sinove, haleluja. Ki si jim dal nebeško kraljestvo. Oče, samo uspeh je Božja volja. Samo zmaga, haleluja. Porazi od ljubeča. Tukaj ti si dober Bog. Jaz pričakujem uspeh. Tako, ko ne verjamem bolezen, ne verjamem v neuspeh. Da smo verjamem v poraz. Oče, ne bomo obsedeni s tvojo dobroto. S tvojo misijo, s tvojo namenom. Je mnogo večer do vsega, kar je prišlo v srce človeka. To nam ti po duhu razgledaš. Oče, ne se krepimo in rastamo v viziji. Hvala ti, Jezus. Da ti bi budeš mogoče v ljubu v tem narodu. Hvala ti, Jezus. Bo to del poslednjega gibanja prebojenja po celom svetu. K narodi prihajajo v tvoji strani. Oče, mi govorimo o uspehu, o življenju. Mi govorimo na tem, mi govorimo o povečavu, mi govorimo o Božja razumevanja, Božjo moč, odnos s Bogom, haleluja, ki na nivoju Jezusa, na nivoju apostola Pavla, ki na nivoju apostola Prorokov in Evangelista, Oče, ki je na nivoju, ki nas ti kličeš. Oče, hvala, da si ti že dal našo sliko v prihodnosti, da ti si nas že pokazal, kje moramo biti. In Oče, mi gremo po to. Noben demon nas ne more ustaviti. Nobena situacija nas ne more ustaviti. Tudi mi se nam ustavljamo.
Glória a Jesus. Glória a Jesus. Prostito. Gremo v nove zmage. Pričakujte ful rezultatov. Amen. Ful uspeh. Hvala Jezus. Amen. Hvala Jezus. Amen. Hvala Jezus.